Wow, je zelo jako kar da sem v nebesih. Jaz sem kar tlele prišla cuzet. O, da gremo prišla tudi voda. Peče kot prasica. Čak malo. Ja, možda se snimam. Zakaj ne? Da se snimam slikla. No, se ne snimam več, da sebe snimam. Opa, fuck. Padu mi je na glavo. Telefon. Wow, izgleda kot kar da sem v nebesih. No, glavno mora je 4:00. Adio. Zdaj, ti plaki. Kaj tam gor? Ne, vaš pa že tle, Jaško. Mi dva plus še dva. Kako plus še dva? Kdo? Ja, plus Mark in Pija. Pija in Mark. Gremo proti Triglavskim jezerim. Pijan Mark. Pijan Mark. Jaz sem kar tlele prišla cuzet. Ne, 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 ne. Jolari, lepo je. A da je. O, lepo. He, he. Kam je pa Valentina ušla? O, da gremo prišla tudi voda. A še kaj povijala, kje smo? Najdli smo prvo Triglavsko jezero. Čakaj, da še vna bo v zadju jameva, se se vna povedla kaj senca. Ulao. Ulao. Palček, Triglavček. Bil je zelo mlad za svojo vrsto. Imel je slabih 100 let. In čas je bil, da si poišče dom. A zdaj ti je? Rodil se je v bližini prvega Triglavskega jezera. Ne, v bistvu se ni tam rodil. Ne, tam se je rodil, ko smo bili. Vendar mu ni bilo všeč. Ugotovil je, da veter preveč piha in da bo na stara leta postal plešast. Zato se je odločil, da bo poiskal dom na višjih predelih, kjer je slišal, da vodi pot do neke visoke gore. Valentina. Sama ugotovila, da ima to vidva oba dva. Gremo na Alamoja s festivalim, pa stojimo tam in moj in naj Gregor uči plesat. V bistvu je bil tako, da je bil Gregor cel cajt, premer in pol. Je naredil en move in sem najbolj zmetila, o, oh, wow, da je naj nauč. Wow. Ja, nari, humeško. Naj, nice, ljudje, moja mami se že kopala, to pravi. O, oh, lepa. Oh, peče kot prasica. Saj pravim, mi je z Valentina sam hude lokacije zbirala. Pizda to peče. Da se je zgodil. Ma bejš stran. Ma bejš stran. Klele me od pete do kolena boli noge. Valentina, kje smo? Kje smo ali kam gremo? Kje smo, smo že povedali. Poveš. Trenutno smo pri koči ob Sedmerih jezerih. Ledvitke, pa tle je neka mlaka že tu. A ja, to je to. Tako je za bajto, ano? Neka mora biti največja od vseh. Kakaj si ste voda, a? Mhm. Aj, lepo. Mhm. Ne, imaš tako, da vidiš kako globine. Beautiful. Živa, z Valentino čakava Pijo pa Marka, ki sta se zgubila. Pijan ga Marka. O, sta že tukaj. No in gremo proti velikem jezeru. Gremo. Oh! Kjero kristalno vodo, ej. Ta selfie stik je ful zabaven. Ok, to je parad. Ne vem, a sem te ujavo. Si. Oštunila. Koliko kar da bi v bano nalil vodo, tok čista je. Plato. Živo plato. Pa so pa te pene. Šampon.
Če kakšna lepa voda špricne, da, valjda moraš me ne vržen kamen, dej. Mah, ne bom, no, jaz imam take posebne želje po metanju kamnov. Se snema. V zadnjem sedmerih jezer, prej na zemljevidu jih ni, zdaj smatrani. Ja, kurc, ne bo se vedlo. Prepad. Bo. Oh, prihajata. Pijan Marko. Sam pija je bedna, pa ne jesla doleda. Oh, jaz imam tako dobroto. Aha. Grenko. Njom, njom, njom. Mhm. Kaj vidva reče, tak gremo. Ja, čakaj, živimo v demokraciji. Ti voziš. Tak dan je neprecenljiv. Zato nehaš delati. Če bi plača na 10 € na uro, ne bi šla v službo. Ne. Kam greš zdaj?